V torek 11. aprila je ekipa kuharskih šefov v restauraciji Nova Rajngla pri Ribnikih Preserje v Braslovčah izpeljala delavnico z naslovom Promenada okusov Žovnek 2023 iz kuhinje gospodov Žovneških. Mi Slovenci imamo izredno bogato naravno kulturno in zgodovinsko dediščino in Brasluče je zagotovo en, bom rekel, biser. Namreč v Braslovčah imamo žovneške gospode, ki so predniki naših celjskih grofov in iz katerih izvirajo dejansko tri zvezde v slovenskem grbu. In prav je, da to ustrezno dvignemo tudi na kulinaričnem vidiku, da izpostavimo in dejansko gre za projekt, kjer želimo nekako z master šefi, ali kako naj temu rečem, se pravi z res uglednimi šefi v Sloveniji, dvignati kulinariko in tisto, kar so žovniški gospodi jedli pred nekaj stoletji, tudi v zdajšnji čas. In s tem želimo nekako tudi ustrezno promovirati ne samo turizem, ampak tudi našo kulturno in zgodovinsko dediščino. Delavnico sta vodila kurator gastronomije Janez Bratovš iz JB restauracije in Edvard Kužner, somelije master v vlogi kuratorja Eno gastronomije. 7 hodni meni so pripravili na temo kulinarike, kakršna je bila značilna pred 5 stoletji, ko so bili svobodni gospodje žovniški na vrhuncu svoje moči. Se pravi, uporabljamo bolj take sestavine, ki so bile v tistih časih, kot da smo pripravili neki iz postrvi, neki zelenave, divjih zelišč, race, jelena, kot da smo bolj gledali na to, kaj je, so sestavine iz tega območja in kar so takrat pripravljali. Vi pogosto prirejate te delavnice, kaj vam je ljubše, poučevati druge kuharje, ustvarjati svoje umetnine? Ja, veste kako, jaz sem že toliko časa, jaz sem imel verjetno največ vajencov, kar jih je v Sloveniji, na stotine in stotine. Meni je to največ, ne samo to, kar sem jaz dosegel, ampak kar so dosegli pol tudi moji učenci in vajenci in to je, jaz mislim, da je to največ, kar lahko daš, ne? Ne te priznanja vse, ne vem kaj, ampak kar pol tudi družbi vrneš in to je za mene zelo pomembno. Ideja promenade okusov je užiti vrhunsko enogastronomijo v vrhunskih okoljih. Pod okriljem festivala Salon Sauvignon so v 3 letih izpeljali 7 promenad okusov. V starih mestnih jedrih Ptuja, Celja in Maribora, v Ptujskem in Noritskem samostanu in na Ptujskem gradu. Tokratna delavnica pa je bila priprava na vrhunski enogastronomski dogodek, ki bo potekal 26. avgusta na gradu Žovnek pod pokroviteljstvom občine Braslovče. Vanj so vključene gastronomske hiše iz celotne Savinjske doline. Ob restauraciji Nova Rajngla še gostilna pri mamici, hotel Planinka, restauracija Lesnika, restauracija Tri poezije in hotel Plesnik.